AMZS, idealna linija o dveh dirkah svetovnega prvenstva v Speedwayu, ki sta bili v Malili in Toljatiju, Matej Žagar na obeh v ozadju. V Krškem je bila na sporedu tretja dirka odprtega prvenstva Slovenije, Madžarske in Slovaške v Speedwayu. Na Vranskem so vozniki minimota, mini GP-ja in skuterjev vozili dve dirki za državno prvenstvo. Prav tako na Vranskem so se tretjič v sezoni za točke državnega prvenstva merili tekmovalci v trialu. Slovenski motokrosisti so drveli po radizelski progi, na kateri je Motokros Akademija Saša Kraglja organizirala tretjo dirko državnega prvenstva. Cestno-hitrostni motociklisti pa so na Pannonia Ringu izpeljali preizkušnjo za državno prvenstvo, ki je odpadla aprila. Malila na Švedskem je bila prizorišče sedme dirke svetovnega prvenstva v Speedwayu. Naš Matej Žagar je preizkušnjo končal na 13. mestu. Zmagal je Bartoš Zmarzlik pred Artemom Laguto. Poljak in Rus sta sicer glavna kandidata za naslov svetovnega prvaka. Osmič v sezoni so najboljši vozniki Speedwaya na svetu stali na progi v Toljatiju. Na ovalu stadiona Anatolij Stepanov si je Matej Žagar privozil 12. mesto. Vnovič sta se za zmago udarila Bartoš Zmarzlik in Artem Laguta. Boljši pa je bil ruski voznik. V Krškem je bila na sporedu tretja dirka odprtega prvenstva Slovenije, Madžarske in Slovaške v Speedwayu. Ker je voznike na prostih treningih malce oviral dež, se je to poznalo tudi v prvih vožnjah. Steza na ovinkih je bila zelo drseča. Med četverico Slovencev je bil najboljši Matic Ivačič. Vozil je suvereno in zelo zanesljivo iz vožnje v vožnjo potrjeval, da je v zelo dobri formi. Ena iz težjih dirk me čakala danes. Tukaj nisem letos nič treniral. Je pa ena zelo velika pozitivna stvar. Moji navijači domači so mi podprli, so mi dali eno veliko pozitivno energijo. V finalu je sicer Čeh Peter Hlupač kar nekaj časa vodil, vendar Ivačič je unovčil svoje izkušnje. Živo sem v dirkanju, kar se je tudi pokazalo. Mi smo eno, dve, tri runde probavali z motorjem. V finalu smo zadeli, sem bil hiter od starta do cilja. Nik Škorja je vozil po svojih najboljših močeh, a tokrat se ni zmogel zavihteti više od tretjega mesta. Veteran Denis Štojs se je izkazal z dobrimi štartnimi manevri, z izkušnjami na domači progi pa se je prebil tudi v finale. Vseeno Anže Grmek še vedno ohranja upanje, da bi lahko v skupnem seštevku ujel Štojsa na tretjem mestu. Ja, dirka na začetku je šla v redu, štarte so malo slabše, pa smo tudi to popravili. Ljubljančanu je tokrat pripadlo sedmo mesto na dirki, oziroma drugo med mladinci. Proti koncu so bile nastavitve kar solidne, hitrost sem imel. V polfinalu v Bleščensu pa žal se ni šlo, nisem prišel v finale. Najbolj žalosten je bil prav gotovo Miran Praznik, ki zaradi poškodbe kolena ni nastopil. Verjetno pa je ob promocijski vožnji pred gledalci še več volje za trening dobil mladi Sven Cerjak. Zadnja preizkušnja sezone, ki bo odločala o prvih treh mestih v državnem prvenstvu, bo v Nagy Halasu na Madžarskem. Sila živahno je bilo na Vranskem, kjer so vozniki minimota, mini GP-ja in skuterjev vozili dve dirki za državno prvenstvo. Sobotno so zaznamovale spremenljive vremenske razmere v kvalifikacijah, a se je na to vendarle pokazalo sonce. V nedeljo pa težav z vremenom ni bilo. Najbolj zadovoljna sta domov odšla Jan Poropat in Klemen Švara. Prvi je dominiral v razredu minimoto Open, drugi pa je bil nepremagljiv na skuterju. Oba sta si tako pred zadnjo dirko sezone v svojih kategorijah že zagotovila naslova državnih prvakov.
V soboto sta sicer na zmagovalnem odru ob Poropatu stala Andraž Osengdrčar in Luka Lenko. V nedeljo pa Tadej Maver Guštin in znova Luka Lenko. Švara je bil oba dneva razred zase med vozniki skuterjev. V soboto sta se mu še najbolj približala Andrej Zalovič in Matija Benčič, ki pa mu nikakor nista bila kos. Podobno kot v nedeljo, ko je drugo mesto pripadlo Benčiču. V razredu mini GP je bilo bolj napeto. Sobotno dirko sta zaznamovala brata Krševan. Ker je Enej v drugi vožnji padel, si je zmago privozil mlajši Tijan. Na zmagovalnih stopničkah sta ob njem stala Enej Logar in starejši Krševan Enej. V nedeljo je imel dvojec Krševanov smolo, saj so ju zaustavile tehnične težave. Do zmage, prve v karieri na dirkah državnega prvenstva, je tako prišel Filip Lah, ki je ponosno stal na vrhu zmagovalnega odra. V razredu Minimoto otroci 2 je bilo oba dneva razburljivo in napeto do konca. Nihče ni želel popuščati in vsi so se borili za vsak milimeter na progi. Zato je prihajalo tudi do napak. V soboto se jim je najbolj izognil Nejo Habjan, drugi je bil Matija Kodarin, tretji pa Taj Komel. V nedeljo pa je zmago v žep pospravil Tijan Krševan. Sobotni zmagovalec Nejo Habjan je bil drugi, tretji pa znova Taj Komel. Tudi v razredu Minimoto otroci 1 so bili vsi na progi nepopustljivi. Največ je pokazal Tim Komel, ki je tako v soboto kot tudi v nedeljo stal na najvišji stopnički za zmagovalce. Oba dneva sta mu na drugem in tretjem mestu družbo delala Naja Kropec in Nik Podpečan-Vehovec. Vozniki Supermota so vozili za pokalno prvenstvo Slovenije. Tako v soboto kot nedeljo je največ pokazal Tržačan Fabrizio Valenta, čeprav mu je v nedeljski prvi vožnji zmago odnesel Samo Murovec. Nedeljsko dogajanje na Vranskem je zaznamovala tudi dirka FIM Mini GP Alpe Adria. Povsem novo tekmovanje se je prvič odvijalo v Sloveniji. Najbolj zadovoljen je domov odšel Italijan Samuele Baldi, ki je zmagal pred rojakom Mateom Mazilijem. Tretji je bil češki voznik Viktor Čeh. Tijan Krševan je bil v prvi vožnji četrti, v drugi pa je nato zaradi okvare motorja odstopil. Na Vranskem so se tretjič v sezoni za točke državnega prvenstva merili tudi tekmovalci v trialu. Postavljenih so imeli 7 sekcij, prevozili pa so jih 4-krat. V najzahtevnejši kategoriji T1 sta se udarila Severin Sajevec in Ali Al-Hiasat. Slednji je presenetil najboljšega slovenskega voznika triala in zmagal. Danes so bile sproge super, bolj kot ponavadi. Mislim, vse so bile tak, da se je dalo zvoziti, ampak ni bila nobena pretežka pa ne prelahka, ker posod skoraj naredil kako točko, tak da mi je zelo pasalo po dolgem času, pred malo tekmo. Sajevec je na dirko prišel poškodovan, za nameček pa je v prvem krogu še 2-krat padel. V bistvu sem še prišel na poškodovan, namreč mi smo v Nemčiji na trening kempu in četrtek sem si zdobil prsa noge, tako da sem se prišel boriti. No. Kljub temu da je šlo pač vedno bolj šut proge, oziroma podlaga se je sušila, tako da je bolj v bistvu lažje proti koncu. V kategoriji T2 je največ pokazal Matej Kermauner, ki je na trial kampu v Nemčiji očitno dobil nekaj dobrih občutkov, s katerimi je suvereno premagoval zadane ovire. Danes je bila fajn dirka, sekcije so bile v redu postavljene, težavna so bila velika prava, od rezultatov so tudi zadovoljen, tako da je bil uspešen dan. V ženski konkurenci se je najbolj suvereno peljala Lucija Sajevec, med mladinci pa se je zmage veselil Jernej Žvan. Zanimive so bile tudi vožnje mladih upov do 14 let. Najmanj napak na sekcijah je zmago prineslo Lovru Setnikarju. Ful mi je bilo všeč, pa ful sem se imel tudi, ful sem se imel dober. Za Setnikarjem sta se zvrstila David Pevec in Gal Črnkovič. Vsi pa so vozili v kategoriji T3.
Veliko poguma sta pokazala tudi Svit Sajevec in Ijan Pristavnik v kategoriji T4. Ni bilo tako težko, fajn je bilo. Vsi po vrsti so pozitivno ocenili postavljene sekcije. Dobre, niso bile težke. Uredo je bilo. Ta tekma glih ni bila tako težka. Niso bile tako težke ovire, kot prejšnje let. Je bilo mogoče mehen drugač, mehen razlike, glede na to, da sekcije ni postavljal Severin, ampak jih je danes postavljal Max. Damjan, Max Zor, ki je postavljal sekcije, se je zelo potrudil. Na zelo malem prostoru Noranski je uspel pripraviti sed na zelo lepih sekcij, tako da ste pohvale. Naslednja preizkušnja v trialu za državno prvenstvo bo v Idriji. Po poletnem premoru so se na tretji dirki državnega prvenstva znova merili motokrosisti. Drveli so na radizelski progi, preizkušnjo pa so organizirali prizadevni člani Motokros Akademije Saša Kraglja. Gledalci so danes poplačali nek trud, s katerim smo se ukvarjali. Bili smo skeptični, ali bomo lahko sploh imeli gledalce in zbralo se je preko 1500 gledalcev. Tudi tekmovalcev je bilo preko 110, tako da, kar se tega tiče, mislim, da smo naredili dovolj odmeven dogodek, pokazali, da se še vedno da. Prvi so se na progo podali veterani. Obe starostni skupini sta vozili skupaj. Med tistimi nad 40 let je bil najbolj suveren Borut Koščak. V boju za drugo mesto pa je bil zaradi boljše druge vožnje Simon Laurin pred Leonom Feršem. V starejši veteranski kategoriji nad 50 let pa je povsem prevladoval rutinirani Bogomir Gajser, ki je prepričljivo dobil obe vožnji. V ozadju je potekal oster boj za drugo in tretje mesto. Na koncu sta na zmagovalnem odru ob Gajserju stala Andrej Rus in Alojzij Fortuna. Zanimive boje na progi smo videli v razredu MX65. Prvo vožnjo je dobil Aleks Novak, ki je zmagal z lepo prednostjo pred Valom Slavcem in Tajem Vidovičem. V drugi vožnji pa je Slavec v zaključku dirke pokazal več zbranosti in je prvi prečkal ciljno črto, kar mu je prineslo skupno zmago na dirki. Zadovoljen sem, prvo vožnjo bi lahko boljše startal, drugače pa proga je bila lepo pripravljena, počutil sem se dobro, linije v redu, drugače lahko bi bil še malo hitrejši, ampak sem zadovoljen svojo vožnjo. Na drugem mestu je pristal Novak, tretje pa je pripadlo Vidoviču. Najmlajši v razredu MX50 vozijo za pokalno prvenstvo. Zahtevno progo so jim malce prilagodili. Z njo pa je obakrat najbolje opravil Leo Gajser, sicer član organizatorja dirke. Mladi motokrosisti so navdušili s pogumom in znanjem. Drugi je bil tokrat Nejc Kralj. Proga je bila tudi dobra. Kvalifikacije sem naredil dobre. Tekmo sem pelal samozavestno. V drugi vožnji sem naredil tako razliko, da sem lahko odpelal varno dirko. Na zmagovalnih stopničkah je ob Gajserju in Kralju stal še Miha Jurkovič. Tekmovalci v razredu MX85 so vozili znova na celotni trasi radizelske proge. Obe vožnji je dobil Mađar Noel Zanoč. Dvakrat je bil drugi Izraelec Ofir Casey Cemah. Tretje mesto pa si je privozil Žan Oven, ki je bil tokrat najboljši slovenski voznik z licenco AMZS v tej kategoriji. V razredu MX125 sta se za zmago v obeh vožnjah ostro in brezkompromisno merila Jaka Pekljaj in Luka Kunič. Na progi sta vse skozi krajšala linije in iskala pot, kako prehiteti en drugega. V prvi vožnji je bil le za sekundo hitrejši hrvaški voznik, v drugi pa je Pekljaj izkoristil napako Kuniča ter se veselil zmage, ki mu je prinesla tudi skupno zmagoslavje na dirki. Na tretjem mestu je pristal še en hrvaški tekmovalec, Dino Lončar. Vozniki razredov MX2 in MX Open so vozili skupaj. V šibkejšem razredu je bil najboljši Avstrijec Simon Breitfuss, ki je dobil obe vožnji. Dvakrat drugi je bil Denis Jakša. Vožnje so bile odlične, tudi štarti odlični. Na koncu malo popustil zaradi slabe, malo slabše pripravljenosti, ampak drugače zadovoljen.
Na tretji stopnički na zmagovalnem odru je bil tokrat Matevž Robek. V najmočnejši kategoriji Jan Pancar ni dovolil presenečenja. Suvereno je odpeljal obe vožnji, ki sta mu služili za trening pred nadaljevanjem sezone svetovnega prvenstva. Drugo mesto si je privozil Peter Irt. Drugo mesto mislim, da je zadovoljivo. Se pravi, v Sloveniji imamo dva dobra voznika, ko bosta svetovno prvenstvo, Tim Gajser in Jan Pancar, tako da z mojim načinom treninga se jim težko kosam. Na odru za zmagovalce se je Pancarju in Irtu pridružil Žan Žaler. Po koncu dirke si je oddahnil tudi organizator. Kot organizator sem izjemno zadovoljen s tem, kaj smo naredili, ampak te priložnosti gre v prvi vrsti zahvala vsem, ki ste bili delček mozaika te zgodbe. Do konca državnega prvenstva v motokrosu ostajata še dve dirki. Cestno-hitrostni motociklisti so na Pannonia Ringu na Madžarskem vozili tretjo preizkušnjo sezone za točke državnega prvenstva. Vremenske razmere so bile takšne, da so nekateri s strahom pogledovali v nebo, a k sreči padavin ni bilo. Tekmovalci z licencami AMZS so se merili v dveh razredih. V najmočnejšem razredu Superbike sta se na progi za prvo mesto borila dosedaj nepremagani Marko Bolko in Aleš Senekovič. Sploh leto sem bil že kar nekajkrat tukaj. Proga kot sama mi je zelo všeč, ker je dosti tehnična. Poznavanje proge je Senekovič dobro vnovčil. Razplet praktično čisto po mojem vkusu, da lahko se za zmago boriš do zadnjega kroga in v zadnjem krogu naskakuješ zmago in jo tudi dosežeš. Ne? Prvo mesto si je član Lendavskega društva privozil v samem zaključku preizkušnje. Dirka je bila čista, ni bilo ono, da bi bilo neko umazano prehitevanje, tako da mislim, da je bilo z dirkaškega vizika do fejs korektno. Pa tudi za gledalce mislim, da je bila dirka fajn za pogledati. Drugi je bil Bolko, tretji pa Aleš Brzin, ki je imel kar nekaj smole. Na prostem treningu je namreč padel, nato v veliki naglici pripravil motor, da je še ujel kvalifikacije, ter bil za napore potem na dirki poplačan z zmagovalnim odrom. V razredu Supersport 600 sta se na prvih dveh dirkah za vrh izmenjavala Domen Lipnik in Enej Logar. Še nikoli nisem bil na tej pisti, tako da sem se mogel spoznati znova. In moram reči, da ta pista mi, dokaj mi je paši, mi je pa taka zelo všeč, ki mi je tehnična. Logarja nepoznavanje proge ni zmedlo. Vse je šlo hladko, ti odpeljal sem po najhitrej, kar se je dal in v redu bilo vse. Na dirki se je mladi voznik iz Idrije zelo dobro znašel. Malo bez slabši sem štartal, Lepnika sem pol mogel prehteti in sem ga že v prvem krogu, pol sem se pa odpeljal sam naprej. Na zmagovalnem odru je ob Logarju in Lipniku stala še Nina Berlič, ki je bila tokrat hitrejša od Dejana Ločnikarja. V soboto 4. septembra se bodo v Idriji za nove točke državnega prvenstva merili vozniki triala. V soboto 4. in nedeljo 5. septembra bo živahno v Prilipah pri Brežicah, saj bodo imeli motokrosisti peto dirko državnega prvenstva. V razredih do 65 in 85 kubičnih centimetrov bosta preizkušnji šteli tudi za evropsko prvenstvo. 11. septembra pa bo v Nagy Halažu na Madžarskem padla odločitev o državnem prvaku Slovenije v Speedwayu za leto 2021.